Hvala lepa, spoštovane novinarke, spoštovani novinari. Zahvaljujem se vam, da ste se odzvali našemu povabilu. Po razumevanju poslanske skupine Nove Slovenije je proračunska razprava za leto 2008 in 2009 zaključena in sprejeta je sprememba proračuna Republike Slovenije za 2008 in sprejet je dopolnilni predlog proračuna Republike Slovenije za 2009. In sicer korektno, poslovniško. Žal nekateri opozicijski poslanci oporekajo predvsem sprejemanju proračuna Republike Slovenije za leto 2009, kar beremo v časopisju in gledamo po televizijskih poročilih. Namreč gospod Sašo Peče, SNS, univerzitetni diplomirani ekonomist, gospod Milan Petek, LDS, diplomant visoke ekonomske komercialne šole in gospod Vili Trofenik, Zares, bil vpisan na Fakulteto za naravoslovje in tehnologijo, oddelek za matematiko in fiziko, preko medijev sporočajo, da proračun Republike Slovenije za leto 2009 ni usklajen. Mi seveda temu odločno oporekamo, trdimo, da je to zavajanje davkoplačevalcev Republike Slovenije in da je to širjenje neresnic. Omenjeni naši kolegi imajo predvsem pripombe na tako imenovani uskladitveni amandma k proračunu Republike Slovenije za leto 2009. Dovolite, da povem nekaj podrobnosti glede sprejemanja omenjenega proračuna. Državni zbor je v sredo sprejel samo dve dopolnili k dopolnjenemu predlogu proračuna Republike Slovenije za leto 2009. In sicer na predlog poslanske skupine italijanske in madžarske narodne skupnosti. Kateri sta ti dve dopolnili? Prvič, gre za povečanje postavke podpora narodnostnim skupnostim v višini 80 tisoč evrov in drugo dopolnilo na postavki, povečanje na postavki investicije na področju kulture v višini 86 tisoč evrov. Konkretneje gre v tem primeru za vzdrževanje kulturnega centra Banfi v Lendavi. Če pogledamo uskladitveni amandma, vidimo, da jasno piše, kakšne so bile spremembe v načrtu razvojnih programov. V načrtu razvojnih programov mi seveda najdemo projekte oziroma investicije. Tam ne najdemo postavk iz naslova tekočih odhodkov. In to je ravno to, kar je omenjene kolege zmotilo. Pri obeh omenjenih sprejetih dopolnilih proračuna za leto 2009 je bil vir sredstev na postavki zagotavljanje oborožitvenih in infrastrukturnih zmogljivosti. Skratka, obe dopolnili jemljeta oziroma zmanjšujeta postavke na področju, po domače rečeno, slovenske vojske. In investicije pri slovenski vojski seveda najdemo kot postavko v načrtu razvojnih programov, te se torej skupaj znižujejo za 80 tisoč plus 86 tisoč, to je 166 tisoč. Povečanje, ki ga najdemo v načrtu razvojnih programov zaradi sprejetih dopolnil, pa je prispevalo sprejeto dopolnilo v višini 86 tisoč za kulturni center Banfi v Lendavi. 80 tisoč kot pomoč narodnostnim skupnostim pa seveda najdemo v proračunu v postavki tekoči odhodki. Omenjeni poslanci, Peče, Petek in Trofenik, pa so tudi teh 80 tisoč iskali v načrtu razvojnih programov. Za manj, tega tam ni. S tem mislim, da sem poskušal dokazati, da je uskladitveni amandma povsem korekten in da je vsaj za poslansko skupino Nove Slovenije, trdim tudi za koalicijo, proračunska razprava
za leto 2008 in 2009 zaključena.